Profesorica dr. Nataša Ihan-Hren je na področju ortognatske kirurgije med prvimi v svetovnem merilu vpeljala tridimenzionalno diagnostiko z neinvazivnim skeniranjem obrazne površine pri obraznih nepravilnostih in z tega področja do sedaj objavila več pomembnih člankov. Kot zdravnica kirurgine je zdravila in uspešno operirala več tisoč pacijentov, kar daje njenemu delu še posebno težo. S svojim delom je ustvarila izjemen prispevek na področju slovenskega visokega šolstva, zdravstva in medicinske stroke. Poznana je po profesionalni odličnosti, nesebičnosti, poštenosti, delavnosti in modrosti ter številnih vloženih naporih za boljšo družbo in zdravje.